Pozdravljeni, sem Marja Milič in poslušate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. O geopolitičnih trenih in vojni ekonomiji se bom pogovarjala s povratnikom na podcastu MoneyHow, profesorjem Mojmirjem Mrakom, odličnim poznavalcem mednarodne ekonomije in pa makroekonomije. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Na zadnje, ko smo se pogovarjala, ste rekel, da živimo v vojni ekonomiji, glede na to, da se razmere kar zaostrujejo. Takrat smo imela vojno v Ukrajini, zdaj imamo bližnji vzhod, špekulira se, da bi se lahko ta vojna regionalno razširila. Geopolitika pa je tudi tista, ki gospodarstvenike po svetu ta hip najbolj skrbi. Kako gledate na trenutno situacijo? Kaj vse to pomeni za že tako majavo globalno in pa tudi evropsko konc konca gospodarsko aktivnost? Ja, lejte, res je, da v bistvu se nam tale svet praktično pred očmi zelo na hitro spreminja. Jaz mislim, da takih sprememb verjetno ni bilo zadnjih 50 let. Mogoče so le tiste spremembe nekaj 90-ga, 91-ga tako daleko sežne, kot je tole. Prihajamo pač v nek svet, ki je multipolaren, ne, in to je v bistvu svet, kjer imamo zdaj neko število 5, 6, 7 večjih držav, ne, ekonomij, ki v bistvu jasno vsaka išče svoje interesne cone in v tem kontekstu prihaja do različnih vrst kontaktov med temi, ki so pa doskrat tudi zelo, kako bi človek rekel, nepredvidljivi in tudi doskrat neprijetne za tisti, ki v tej zgodbi ne moramo prav resno sodelovati. Ne. Zdaj, res je to, kar ste rekli, ne, danes kdorkoli se kaj govori o ekonomiji, govori o geopolitičnih tveganjih. Ne. Zanimivo je, če še 2 let nazaj o tem ni govoril nad nihče, praktično, če šli pa 5 let nazaj, pa bi videli, da v bistvu politika ni bila prisotna v, če hočete, v upravljavskih strukturah, ker preprosto je svet, vsaj kar se politike tiče, deloval 30 let relativno stabilno in v tisti situaciji, če se spomnite, so šle firme na drug konc sveta, ne, če je bila cena tam za par centov nižja kot doma ali pa kje bližje. Ne, kot vidimo, teh časov je vsaj za neko, jaz bi rekel, kar daljše obdobje konec. Danes firme v bistvu precej bolj gledajo na to, ne, kje bodo locirani njihovi dobavitelji, ne, da bodo te dobavne poti kolikor toliko sigurne. Ne. Jaz nam rekel, da je cena kle nepomembna, je pa definitivno bistveno manj pomembna, kot je bila. Tako da generalno gledano, ne, geopolitična tveganja so en zelo širok pojem, gre za potencialna politična, gospodarska, vojaška, socialna tveganja, ki izhajajo iz vključenosti pa držav v mednarodne odnose. Ne. Običajno se geopolitična tveganja pojavijo, ne, ko prije do nekih večjih vojaških konfliktov. Ne. Mi smo o tem začeli bolj zares govoriti z izbruhom ukrajinske krize. Ne. Zdajle imamo praktično, ne, novo krizo, za katero noben še čist dober ne ve, ne, v katero smer bo šla. Če bo ostala, bi rekel, geografsko omejena na tem področju, je to pol, kar se tiče gospodarskih posledic, en scenarij, kolikor bi se pa to, bi rekel, razširilo, ne, je pa lahko ta scenarij popolnoma drugačen. Ne, recimo tak večji regionalni konflikt bi zelo hiter pripeljal do problemov z dobavo nafte. Ne, jaz sem toliko star, da se spomnim to tistih stvari iz 70-ih let, ne, ko se je cena nafte povečala za 3-krat, ne za 30%. Ne, to so neke stvari, ki je danes zelo težko predstavljamo, ampak ne, verjetno ni treba biti zelo pameten, da veš, da če se ti cena energentov toliko poveča, da to ima pol, ne, velike posledice na inflacijo, z inflacijo pa pol ta monetarna politika. Tako da sem to bi hotel reči, ne, da ta kriza, zaenkrat ne vemo čist dobro, kakšne posledice bo imela. Tudi te projekcije, ki se delajo gospodarske, so zaenkrat delane bolj na predpostavki omejene te krize, geografsko omejene, se pravi še zmerno, ne, stvar pod nadzorom. Ne. Mi smo pa jasno, ne, imamo še eno, bi rekel, zelo velik problem na mizi,
ki jaz upam, da ne bo prišlo do njegovega izbruha, ne, to je pa Tajvan. Ne, ne. Kolikor še kle prije do nekega cirkusa, ne, potem je pa to že toliko nekih žariš, ne, da je pa ne, potem pa lahko res stvar lahko zelo, zelo problematična za svetovni mir kot celoto. Ne. Jaz se pravim še enkrat, upam, da tega ne bo prišlo, ampak kot vidimo, ne, ta tveganja med temi ta velikimi igralci so tako velika, da tega nikakor ni mogoče izključiti. Ne. Pa tudi to moramo vedeti, recimo, mi smo veliko se pogovarjali ne, v Evropi po ukrajinski krizi, ne, zakaj predvsem v Evropi? Zato, ker ne, ukrajinska kriza je gospodarsko res nas daleč najbolj prizadela. Ne. Ukrajinska kriza je gledano svetovnega zornega kota, ne, bila regionalna kriza, ali pa je regionalna kriza. Ne. Vi imate celo vrsto držav, ki od ukrajinske krize kakšnih hudih negativnih posledic niso imeli. Ne. Če otežljivi gledati, recimo latinsko-ameriške države so od ukrajinske krize imeli čelo tako, da zelo banalno rečem, plus, ne, ker je prišlo do povečanja cen nafte, one so velike izvoznice nafte, pardon, hrane, ne, one so velike izvoznice hrane in jasno, na ta način so precej pridobile. Ne. Amerika tudi nekega resnega problema z ukrajinsko krizo, govorim gospodarskega, ni imela, ker praktično ni odvisna od uvoza tovrstnih energentov, ne, medtem ko nekatere druge države pa lepo zelo uspešno tele sankcije, ki jih je uvedel Zahod proti Rusiji, zelo uspešno, bi rekel, predirajo, kakorkoli hočete. Tako da te sankcije so, da je vidimo, ne, po teh praktično že skoraj dveh letih, ne, da imajo omejen domet. Ne. Jaz nikakor ne bi rekel, da niso pomembne, ampak računati na to, da je pa to nekaj, zaradi česar bo Rusija prekinila vojno, pa upam, da je danes več ali meni vsem jasno, da do tega ne bo prišlo. Ne, ne pozabiti, ne. Sankcije proti Rusiji je podprlo, ali pa jih ima uvedene, manj kot 50 držav. Ne. Na svetu imamo 200 držav, kar in to ti praktično kompletna Afrika ni uvedla sankcij. Velik del Azije, ne govorim tle o Japonski, Avstraliji, ampak ne, govorim recimo o državah ala Indija, ala Kitajska, ki praktično nobena BRIC država ni uvedla sankcij. Tako da, sam to hočem reči, ne, da sankcije imajo omejen domet. Ne. Za Evropsko unijo pa jasno, Evropska unija se v tem svetu išče svojo pozicijo. Evropska unija nikoli ni bila faktor, če hočete, vojaške moči, ne. Žal se pa te geopolitične vele sile danes pogovarjajo precej skozi, da rečem to, ne, vojaško-politične elemente. Ne. In lejte, za mene recimo en tak indikator, ki se zelo jasno kaže, da Evropa ima klele problem, je že to, ne, da ta njen zunanji minister, ne, ali pa če hočete visoki predstavnik, ne, Borel, ne, na sestanku na Kitajskem, ne, začne Kitajce prepričvati, ne, veste kaj, pa mi smo geopolitična sila. Ne? To, da ti greš nekoga prepričvaš, da si geopolitična sila, je že jasen znak, da imaš sam problem s tem, da nisi čist siguren, če si. Ne? In iščeš neko potrditev na drugi strani, kar ni ravno, kako bi človek rekel, hudo verodostojno. Ne? In to pri Kitajcih. A lahko mogoče zdaj tukaj, a ne, imamo žarišče v Ukrajini, bližnji vzhod, omenil ste Tajvan, tudi Biden je Tajvanu že ponudil pomoč na tleh oziroma boots on the ground, ne. So zelo involvirani Američani v vse te konflikte, ne. Zelo, a ne, koliko je tukaj še prostora, naslednje leto so v Ameriki volitve, ne vemo, kaj se bo zgodilo, tako da je kar nekaj zadev tukaj pri Američanih, ne. Ja, lejte, nedvomno, Američani, jasno, ta svet, ki se spreminja, ne, se spreminja iz nekega sveta, ne, jaz sem ga nekako ne, karakteriziral kot enopolnega sveta, v katerem je Amerika, če hočete, imela dominantno pozicijo. Ne sam gospodarsko, ampak tudi politično, če hočete vojaško. Ne, Amerika je s svojimi vojaškimi kapacitetami zagotavljala neko
stabilnost v svetu, ne, ne na zadnje. Ne. Mi v Evropi smo desetletja ne, svoj dost uspešen gospodarski razvoj bazirali na tem, da smo, kar se varnosti tiče, to outsourcali Američanom, ne, skozi NATO. Ne. In če se spomnite, že ne, v času, ko je bil Trump na rečem tako predsednik Združenih držav Amerike, ne, se je zelo jasno kazalo, da je te zgodbe konec ali pa da se končuje. Ne. Se pravi, on je to takrat govoril predvsem o tem, da moramo Evropejci prispevati 2% in tako naprej, da se ne, gospodarska aktivnost, center gospodarskega sveta se seli proti Aziji, tako da zelo jasno je on to zelo, kako bi človek rekel, grobo kot zna povedati, je povedal, veste, dragi moji Evropejci, ne, tega našega tradicionalnega aranžmaja, ki je bil, ne bo več. Ne. Zdaj, vi ste zdaj rekli, ne, kaj po naslednjih volitvah, ne. Jaz tole, kar človek spremlja, ne, se vidi, da je vsaj trenutno, mi smo res še precej deleč od volitev, ne, praktično zdaj le eno leto, čez eno leto bodo volitve, ne, ampak trenutno je Biden zelo v defenzivi, ne, imamo v bistvu še eno, tako bi rekel, precej neprijetno situacijo, da imamo praktično, da bomo imeli spopad nekih zelo starih predsednikov, za katerem Kolmben ne ve, kdaj bo, ne, ali bo še jutr, ali ne bo jutr, ne, tako da to ni dobro, ne, to ni dobro, to je tudi jasno, povečuje nepredvidljivost, ne, ampak nekaj je pa dejstvo, ne, vkolikor Trump pride nazaj v Belo hišo, ne, bo to imelo zelo velike globalne posledice. Ne. Pa tle ne mislim v prvi vrsti na ta problem s Kitajci. Ne. Jaz ne vem, če se ne, Trump pa Kitajci, mislim pa kitajski predsednik, ne bi celo prišla do nekega dogovora za neko obdobje. Ne. Ampak bo to zelo neprijetno za celo vrsto drugih stvari, tudi za nas, Evropejce. Ne. Amerika bo tudi definitivno šla v neko večjo stopno protekcionizma, vkolikor bo prišel nazaj Trump in jasno, nek večji protekcionizem je pa za Evropo, ki je bila stalno nek velik zagovornik tega procesa liberalizacije, zelo, zelo neugodno, ne? Da ne omenem to še nas kle posebej, ne. Poglejte, majhne države, ne, nekle verjetno ni treba posebej se pogovarjati, a smo majhni ali smo veliki. Jaz mislim, da vsaka posamezna evropska država in tu vključno z Nemčijo ni med tistimi top, ta velikimi svetovnimi gospodarstvi. Tako da za Evropo je res edino Evropa kot celota ima lahko geopolitično neko večjo težo, ne. Za majhne države, kot je to Slovenija, ne, so pa to vrstni odnosi med globalnimi velesilami, kjer v bistvu ne velja več način sodelovanja na osnovi nekih pravil igre. Ne. Ta pravila igre so bile več ali manj pravila ustvarjena skozi mednarodne finančne organizacije, ne, IMF, Svetovna banka, Svetovna trgovinska organizacija. Te organizacije niso bile perfektne nikoli, ne, ampak so vendarle zagotavljale ena zelo jasna pravila igre. In jasna pravila igre so vedno zelo koristna ali pa bolj koristna za ta male. Ne. To je to, ne, ta obdobje, čas, desetletij globalizacije, to je bilo sigurno obdobje, ki je bilo tudi izrazito primerno za majhne ekonomije, tudi za nas v Sloveniji. Ne. Ko pa enkrat jasno se ta sistem zdaj menja in gremo v sistem te, če hoče, konfrontacije med ta velikimi, gre pa dost bolj za nek, namest nekih pravil, na osnovi, nekih odnosov na osnovi pravil, gre za neke odnose na osnovi moči. Ne? In jasno, ne, v takšnem svetu, ki bazira na odnosih moči, je pa vloga nas tamalih relativno zanemarljiva. Ne? Tako da ne poznate tist pregovor, ne? Da kjer se sloni tepejo, pol trava ne raste prav zelo zeleno. Ne? In nekaj takega se danes dogaja in zdaj za nas po Slovenijo je v tem kontekstu dobro funkcionirajoča Evropska unija dejansko stvar preživetja na kolikor toliko dobrem nivoju.
Potem imamo pa še mi naše notranje politične zdrahe, ampak pustva zdaj to, ne. Mogoče bi pa vsem tukaj vezano na ZDA omenila, da fiskalna moč ZDA ob naraščanju proračunskega primankljaja se poslabšuje. Tukaj smo videli bonitetne agencije, so oduzele najvišjo bonitetno oceno že sredi poletja, se mi zdi avgusta, trojni A, medtem ko je zaminuli prejšnji teden, no, je agencija Moody's tudi označila, v bistvu spremembe te označila kot negativne. Kako lahko gledamo na vse skupaj? Tudi konec koncev državne obveznice desetletne ameriške so poskočile preko 5%. A si spoh Amerika lahko privošči trd pristanek? Lejte, Amerika, jaz, ja, dejansko gre za velike spremembe, ampak ne pozabiti. Ne? Zaenkrat je ameriški dolar še vedno, lahko bi kar rekel, dominantna svetovna valuta. Ne? Mogoče se ta njegova vloga v nekaterih segmentih krha, ne? Lasti recimo juan postaja resen konkurent v plačilnem prometu. Ne? Recimo ti nimaš več danes popolne dominacije dolarjev recimo pri kupovanju nafte. Ne? Te aranžmaji, ki so jih Kitajci naredili na Bližnjem vzhodu, ne? To je zelo zanimivo, ne? Da Kitajci so zelo strateško v bistvu delajo na izboljšanju odnosov z Bližnjim vzhodom. Ne. Oni so bili tisti, ki so uspeli po dolgem, da nam rekel desetletju ali celo več, ne, za mizo nekako spraviti, na skupno mizo spraviti Saudsko Arabijo, Iran, tega Američanom nikoli ni uspelo. Ne. Tako da Kitajci dobivajo, tako, če hoče, tudi neko politično zelo pomembno vlogo in v tem kontekstu oni tudi na Bližnjem vzhodu ne, grejo z logiko mi z investicijami, vi nam nafto, ne, ampak ta nafta ne bo pa v juanih. Ne. Tako da hočem reči, ne, tle se delež dolarja, pomen dolarja počasi erodira, ampak imaš pa celo vrsto drugih področji, kjer dolar ostaja še vedno absolutno dominanten. Recimo, kar se tiče deviznih rezerv, ne, je še vedno velika večina, govorimo tam 60% deviznih rezerv svetovnih denominiranih v dolarjih. Ne. Ta stvar se je jasno po ukrajinski krizi in s tem, ko je Amerika potem zamrznila depozite sovjetske oziroma Rusije, ne, so tudi drugi začeli mečken gledati pa paziti na to, ne. Ampak vendarle, ko imaš ti pol dilemo, jeti iz dolarja v kaj, ne, je pa to problem. Ne. Zdaj nekdo bo rekel, ja pa v evro, ne. Dragi moji, evra za enkrat po tisti naši finančni krizi, ne, mednarodni upravljalci deviznih rezerv še vedno ne jemljajo, reku, hudo resno. Jasno, evro je sestavni del deviznih rezerv, ampak je njen delež evro recimo majhen. Ne. Zanimivo je tudi to, da zaenkrat je delež juana v svetovnih deviznih rezervah, jasno, to so rezerve držav, ki ne, tu ni Kitajska zrava, ne, Kitajska logično, da ima, da če ima juan, da je to niso mednarodne devizne rezerve za njo. Ampak to hočem reči, ne, da je juana je manj kot 10% v mednarodnih denarnih rezervah. Ne. To jasno kaže, da države imajo vendarle neko nezaupanje držati svojo valuto v juanih in razlog je zelo jasen. Ne. Kitajska vsaj za enkrat še ne želi prevzemati vloge, da bi njena valuta igrala vlogo svetovne valute. Ne? Ker to ni, biti svetovna valuta ni samo plus za državo, ampak je to povezano tudi z določenimi stroški. Ne? Ena od takih stvari je, da ta valuta mora biti polno konvertibilna. Ne? Jasno, Kitajci, juana, ne, niso in ga verjetno še čas ne bodo naredili polno konvertibilnega, ker bi se znali zgoditi, da bi kar velik denarja z Kitajske spokalo ven. Ne? Tako da, sem to vam hočem reči, ne, da dolar je še vedno, ne, dominantna valuta, jaz mislim, se ta vloga se bo erodirala skozi čas, ampak ne zelo na hitro. Ne. In jasno, dokler je ta situacija taka, je dolar še vedno najbolj zaželena valuta v svetu, ko prihaja do zadolževanja. Ne. Če pogledate države v razvoju, velika večina zadolževanja teh držav je denominiranih v dolarjih. Ne. In vsi problemi, ki jih imajo Američani, ne, jih dejansko s tem svojim dolarjem tudi izvažajo v vse tiste, ki imajo svoje premoženja v dolarjih. Tako da to, kar ste vi rekli, ne,
Ja, to je problem. Ne? Sam dokler bo dolar imel vlogo svetovne valute, Američani ta problem razdelijo, da rečem tako, po svetu in lahko s tem kar lepo še dost normalno živijo. Ne? Tako da ta znižanje rejtinga je bolj, bi rekel, ta pritisk, da se mojo Ameriki sami zmeniti okrog tistih blokade v proračunu in tako naprej. Vsak let imamo, ne, da ni denarja za financiranje administracije, ampak na koncu običajno zmenijo. Tako da jaz tega ne bi preveč, tako bi rekel, jemal kot neko velik problem, vsaj neko rečeno na kratek rok. V trenutku, ko dolar ne bo imel te dominantne pozicije, ne, potem je pa stvar tudi za Ameriko drugačna. Ne, ne pozabiti še ene stvari. Ne. Kitajci imajo približno 3000 milijard dolarjev deviznih rezerv. Ne. A veste, v kateri valuti so? Ne. Preko 80% tega je v dolarjih. Ne. Dolarjih, ne. Tako da verjetno, ne, ni treba biti poseben pameten, ne, da ugotoviš, da tudi Kitajcem saj zdale na nek kratek, sreden rok, ni v nekem velikem interesu, da se kaj neumnega zgodi z dolarjem. Ne? Ker predstavljajte si, da dolar pade za 10%, Kitajci čez noč zgubijo 300 milijard dolarjev deviznih rezerv. Ne? Neverjetno. Ne? Ampak to je tudi ena od razlag, zakaj Kitajci tako, bi rekel, pospešeno iščejo alternative za plasma teh deviznih rezerv. Ne? Tako da cel ta segment te svilene poti, kreditiranja v tujini, ne, je delan tudi v kontekstu te diverzifikacije teh deviznih rezerv. Z vsemi stroški so te ostevi povezani. Mislim, da smo sred poletja predvsej pisali in govorili in brali, gledali o dedolarizaciji, zdaj pa še vedno ugotavljamo, da je dolar tista, ki je vodilna valuta na svetu. Treba je biti korekten, kle, ne? Vloga dolarja erodira, se zmanjšuje. Ne? Ni pa to zdaj tako, da bi človek rekel, zdaj pa to padec, ne? Drug let bo pa vse drugač, ne bo. Ne? Čez 10 let pa bo to verjetno drugače, oziroma ne verjetno, bo drugače. Ne? Jaz mislim, da se veste svet, lejte, ena stvar zopet geopolitična, ne? Mi imamo zdaj jasno teh 7-8 velikih igralcev, ne, ampak kakorkoli, ne, jaz mislim, da v roku enih 10 let bo prišlo do neke konsolidacije teh, če hočete, velikih sil in ena konsolidacija bo šla okrog Južnih držav Amerike, ne, in tle smo, ne, očitno tudi mi Evropejci, ne. Druga konsolidacija se bo pa po mojem mnenju zgodila v kontekstu tega, kar je danes najbolj podobno temu BRICS držav. Ne? Če se spomnite, BRICS države so, ne, nastale ne 20 let nazaj, ne na kakšen zelo hudo organiziran način, ampak edina skupna točka takrat je bila proti Zahodu, proti Ameriki, če hoče, neko protivtež med. Ne? In to je bila tudi praktično edina, tako bi rekel, zelo resna skupna točka vseh tistih ustanovnih štirih članic, kasneje se je pol pridružila še Južna Afrika. Ne? One drugač med sabo niso imele nekih zelo podobnih, če hočete, interesov. Ne? Če jaz bi zelo nasprotno rekel, ne? Veste, ko se te države, teh pet držav je usedlo v sobo, pa so med sabo se začeli pogovarjati, ja, kva bi pa mi naredili, ne? Je bilo kar precej problemov. Ne? Da vam dam dva primera. Oni so se relativno hiter zmenili, da bodo naredili banko BRICS držav. Mislim, da se imenuje New Bank. Ne? Ampak pa se niso mogli zmeniti pa v ničemer. Niti kdo bo to vodil, niti kako bo to šlo, koliko bo to denarja. Ta banka sicer je danes, ampak ni kaj hudo pomembna. Ne? Zato, ker med sabo se niso mogli točno zmeniti. Zdaj prihajam na to, kar je danes pomembno. V tem BRICS, ne, v teh državah, to so bile, se pravi, Brazilija, Indija, Kitajska, Rusija in Južna Afrika, ne, v okviru teh držav so bili interesi tudi geopolitično različni. Ne. Kitajci so saj v zadnjih 10 letih ustrajno skušali dobiti neko, če hočete, prioritetno mesto med BRICS državami, postati nek vodja BRICS držav. Ne? To je jasno, saj Indiji nikakor ni bilo sprejemljivo. Ne?
Ampak poglejte, zdaj je prišlo pa v letošnjem letu, po mojem mnenju, do dramatične spremembe kle. Ne? Na tem vrhu BRICS-a, ki je bilo zdaj v Južni Afriki pred mesec ali dva meseca nazaj, ne? Je bilo na mizi, ali naj bi se ta skupina razširila ali ne. Ne? Kdo je bil najbolj za to, da se skupina širi? Kitajci, ne? Ne? In Kitajci so v končni fazi potem pol tudi uspeli, ne? Ampak če si pogledate, kdo je zdaj novi član te razširjene BRICS skupine, mislim, da jih je zdaj 11. Noter so Saudska Arabija, noter so Iran. Ne, ne pozabi to, kar smo se prej pogovarjali. Ne? Kitajska je v bistvu dosegla, da sta se te dve državi vsaj začasno pomirili. Tako da ta razširjeni BRICS je danes BRICS, kjer ima Kitajska večjo vlogo kot ostali. Dejansko. Rusija zdaj je kakorkoli v eni defenzivi zaradi tele vojne. Ne? Tako da Kitajci se pozicionirajo kot vodje tega BRICS-a. Mogoče to danes še nitko jasno, ampak jaz mislim, da je to samo vprašanje časa, da je bo to eksplicitno. Jaz tudi ne bi izključil tega, da bo kakšna država iz te skupine izstopla, ne mislim zlasti, zlasti Indijo. Ne? Tako da, ampak če gre ta stvar tako naprej, ne, bomo imeli na eni strani Ameriko z nekimi skupinami držav tam in po drugi strani Kitajsko, nek bipolaren svet in jaz mislim, da bo pol v tem kontekstu tudi bipolarno imeli zelo močne vplive na svetovno gospodarstvo. Že če se danes pogovarjaš z tistimi našimi direktori firm, ki delajo res globalno, pa kle, ne tisti, ki delajo v eurozoni, pa ne me narobe razumeti, da to zdaj kakorkoli podcenjujem. Ampak če ti danes funkcioniraš več ali manj v eurozoni, si za enkrat saj teh geopolitičnih tveganj mečken zaščiten. Če pa ti delaš na gospodarskem področju v celoti, ne, ti bo pa že kar nekateri povedali, veste, s čem se srečujemo? Srečujemo se s tem, da vekolikor hočem jaz sodelovati s to državo, ne, s tem polom, če hočete, ne, dejansko mi to onemogoča, da bom sodeloval z drugim polom. Ne. To je pa jasno, ne, zelo neprijetno, ampak to postaja žal svetovna realnost. Ne. Na dveh stolčkih pa ne gre sedeti, ne, ne moreš sedeti. Na dveh stolčkih te pa po mojem ne bodo pustili sedeti. Ne? Se še mogo opredeliti. Zdaj, ko ste to razlagali, ste se spomnili na Srbijo. A ne, ja. Ker oni hoče biti posod pomal, ne? Ne, tač ne maš. To je točno to. Ne? Ja, mogoče sem še to lahko omenila, da Joe Biden pa Xi Jinping se sreča ta 15. novembra, epizoda izide pa ravno 16. novembra. So tukaj kakšno pričakovanja? Mislite, da se bo kaj dramatičnega zgodil? Dajte, jaz mislim, da bo velik plus že to, če se boste res srečala. Ne? Pričakovati pa neke velike spremembe oziroma neke velike dogovore, mislim, da je bilo popolnoma nerealno tudi to, kar človek čita, so pričakovanja zelo, kako bi človek rekel, spuščena na nek nizek nivo. Jaz bi rekel, da je to bolj, če bi človek mogel z enim stavkom po mojem ponazoriti, kaj bo cilj tega srečanja, je nekakšen damage control, se pravi probati kontrolirati neko škodo, ne? Se pravi, da ne bi prišlo do kakšne kako bi šlo rekel, nepredvidene neumnosti, ne, ki se jasno lahko zgodi, če tiste ladje tam plujejo ob tajvanski obali, lahko zelo hitro prije do kakšne stvari, ki mogoče tudi ne bi bila takrat, kako bi šlo rekel, namenoma narejena. Lahko prije čist preprosto do konflikta, čisto te vojske tako blizu ena druge, ne, lahko pride zelo hitro do... In jasno, čim pa do ne take stvari pride, je pa pol tako stvar zelo težko kontrolirati. Tako da jaz mislim, da potem, kar pač sem spremljal, so nekak tri glavne točke, ne, nekak se predpostavljajo, da bo govora o njih. Eno je protekcionizem, ne, se pravi, kje imata obe strani interese. Kitajci si zelo želijo, da bi ta področje umetne inteligence, da bi ta stvar tekla nekako kukor tok naprej, Američani to skušajo bremziti, tako naprej. Ne? Tako da eno je to področje. Drugo področje je jasno, diskusija bo o Tajvanu, ampak le jaz mislim, da bo ta diskusija bolj v tem smislu,
kako se izogniti kakšni nepredvideni neumnosti, da rečem to. In jasno, odpreti te komunikacijske kanale, zlasti v teh vojaških strukturah, ki so bili, ne, ki so danes prekinjeni. Ti so bili prekinjeni, tako če se spomnite tistega balona, ki je šel čez Ameriko, ne, kitajskega, ki so ga pol Američani se strelili, ne, in od takrat so v bistvu bili te kontakti popolnoma zamrzneni. Ne, in v takšni situaciji, ko ti nimaš komunikacije, jasno, dosti bolj hitro lahko pride do kakšne neumnosti. Ne. To, da se stank ne bo imel neke zelo velike, kako bi rekel, da ni pričakovati od njega zelo velik, ne, je že to, da se to dogaja ob robu neke, ne, regionalnega sestanka, na katerega pač oba prijeta in kot pravim, dobro je, da se srečata, ne. Bilateralno, ne, tudi kot razumem, naj ne bi bilo nikakršne skupne izjave, ne, že to je neko sporočilo, ki je povedno za tiste, ki te stvari spremljajo ali pa spremljamo. Ne. Tako, en kup takih, bi rekel, manjših sporočil je, ki ja, se stank bo, ne, ampak ne pričakovati od tega, kaj zelo zares. Ne. Ja, a greva mogoče se nazaj preseliti v Evropo, ohlajanje nemškega gospodarstva čutijo že v bistvu številna slovenska podjetja, nekaterim so upadla naročila za več kot 10%, nekatera podjetja so že prisiljena v iskanje trgov izven zunaj Evrope, nekateri se celo produktno preusmerjajo. Kako vidite nemško gospodarstvo? Zakaj so sploh zabredli v težave? Pogosto se je omenjalo Italijo pa Španijo za bolnike Evrope, ja. Zdaj se pa govori o Nemčiji, ne? Ja, veste, lejte, to je, Nemčija je v bistvu država, ki je bila že na začetku tega tisočletja, kar pomeni približno, ja, dobrih 20 let nazaj, jaz se spomnim člankov v Economistu The Sick Man of Europe, ne? Se pravi nek bolnik Evrope. Ne, to je bilo v tistem času, ko smo mi se priključovali Evropski uniji. No in takrat je v bistvu z tistimi znanimi Schröderjevimi strukturnimi reformami je potem Nemčija dejansko relativno hitro šla v nek koncept razvoja, ki je bil v tistem trenutku zelo ugoden. Je pa to koncept razvoja, ki je v bistvu temeljil na krepitvi predelovalne industrije, ne, Nemčija je bila vedno močna kle, in ta predelovalna industrija, v tem kontekstu jasno tudi avtomobilska industrija, ne, zelo izvozno usmerjena. Ne. Nemčija je kot relativno veliko gospodarstvo zelo izvozno usmerjena. Ne. Zdaj, ko govorim izvozno usmerjena, govorim o deležu izvoza v bruto domačem proizvodu. To, da ima recimo ena Slovenija kot majhna država 70-80% izvoza v BDP-ju, ne, je relativno, nam rekel, ni nenavadno. To, da je imela pa Nemčija 40% svojega BDP-ja v izvozu, je pa za tako veliko gospodarstvo zelo izvozno orientirana. To je ena stvar. Druga stvar, ta industrija je bazirala na poceni energiji z vzhoda. Ne. To sta bila dva inputa. In jasno tudi, ne, na poceni delovni sili, ki jo je pač Nemčija bila v stanju dobivati predvsem iz vzhodne Evrope v tistem času. To je bil model razvoja, ki je pač Nemčiji dosti dobro služil. Nemčija je imela tradicionalno pol velike tudi suficite v tekočem delu plačilne bilance. Ne, ampak ta stvar se je, rekel, dramatično spremenila z izbruhom ukrajinske vojne. Preprosto je zaradi te strukture nemškega gospodarstva, ki sem ga omenil, ne, je bila nemško gospodarstvo relativno bolj prizadeto kot gospodarstva, ki ste jih vi v vprašanju omenjala, ne, recimo Italija, Francija, te države imajo večji delež v GDP-ju storitev. Ne. Druga stvar, tudi so mal manj odvisne od uvoza energentov, že takrat so bile manj odvisne od uvoza energentov iz Rusije. Tako da je bilo relativno, je ta ukrajinska kriza bolj prizadela Nemčijo kot nekatera druga večja gospodarstva. Ne? Tako da to je eden od razlogov, zakaj je Nemčija prišla v problem. Ne? Ni pa to edini problem, ne? Obstaja vrsta še drugih strukturnih problemov. Ne? Eden recimo takšnih je, da nemško gospodarstvo zelo bazira na teh malih in srednjih podjetjih.
ne, kjer so pa se podjetniki v zadnjih letih zelo pritoževali, da zelo težko prija do delovne sile. Ne. A zato tudi, jaz se spomnim, mene je enkrat šokiral na eni konferenci, ki sem sodeloval, to je bilo pred izbruhom ukrajinske krize, ko je nemški bankir ne, tam pač nam rekel, pravi, veste kaj, mi bi bilo, za nas bi bilo super, če bi vsako leto v Nemčijo prišlo približno milijon delavcev v naslednjih petih letih. Vlasti, milijon. Ne. Ne, pravi, sam super bi bilo, če bili te delavci, te ljudje iz centralne in vzhodne Evrope. Ne. To je bilo po migrantski krizi, ampak takrat, ne, se pravi, zakaj je to rekel? Ne. To jasno kaže, da Nemčija potrebuje svežo delovno silo, ampak jasno, božje da ta delovna sila iz tega našega dela sveta, zato ker je znano, da se ta delovna sila zelo hitro asimilira. Ne? Asimilira in začne zelo hitro biti, kako bi človek rekel, neto kontributor k nemškemu, če hočete, industrijskemu stroju. Ne? To ni enako z temi imigranti, ki so prihajali iz teh držav, odkoder se je ta imigranska kriza generirala. Tako da, en problem, ki ga imajo ta podjetja, je pomankanje delovne sile. Druga stvar, kjer je, imajo velik problem ne, in jambrajo, je, da je veliko birokracije. Ne. In pa tretja stvar, ne, to je recimo zelo zanimivo, ne, zlasti glede na finančno pozicijo, nemška infrastruktura, ne, zlasti ta segment IT-a in tako naprej, je relativno slabši, kot je v celi vrsti drugih držav, in slabši, kot bi lahko bil glede na finančno moč, ki jo ima Nemčija. Ne. Jaz se spomnim v času finančne krize, je Nemčija imela vedno velike presežke v tekočem delu plačilne bilance. Ne. To pomeni, da so bila njihova, da je bilo njihovo varčevanje vedno večje od investicij. Ne. In zato so stalno Nemci dobivali sugestije od IMF-a, od inštitucij, ne, da bi morali prvič povečati potrošnjo, in drugič povečati investicije. Ne? Pa tega niso naredili. Ne? In zdaj jasno, zdaj se jim to mečken otepa, ne? Je pa treba biti tukaj korekta. Ne? Nemčija je finančno toliko močna, tudi jaz mislim toliko pragmatična, oni tudi zdaj s temi stvarmi, ki zdaj počnejo, bojo te probleme naslovili. Oni imajo, jaz mislim, mal problem s tole koalicijo, ki jo imajo, ne? Zeleni pa tako naprej, kaj vidimo, da ta koalicija ni ravno kako bi šlo preko prepričljiva. Ne? No, ampak to, kar sem razlagal, to so razlogi, da je Nemčija recimo v letošnjem letu ne, praktično ob Argentini edina od držav G20, ki bo imela negativno gospodarsko rast. Ne? Že za drugo leto se kle predvideva, ne, da bo se to spremenilo, to ne računa, da bo to neka spektakularna sprememba, ampak ne, sprememba na bolje. To, vse tole, kar se pogovarjamo v Nemčiji, pa verjetno ni treba posebej ne, podariti, kako to se odraža tudi pri nas, ne, ker dogajanja v Nemčiji so čist direktno prenosljiva v slovenski country risk. Ne. Če ti si pač toliko izvozno usmerjen in od tega izvoza gre en precej pomemben del v Nemčijo, potem je logično, ne, da gospodarski problemi v tem državi, ki je tvoj glavni partner, imajo tudi za tebe negativni vpliv. Tako da to, kar ste rekli, da se nekateri preusmerjajo kam drugam, jaz mislim, da je to zelo dobro. Čim bolj se če se bomo še tako preusmerjali, bomo še vedno ostali zelo, bi rekel, odvisni od eurocone. Tako da vsak odstotek zmanjšanja tukaj bi bil koristen za nek srednjeročni razvoj. Zdaj, ko omenjate težave Nemčije, v bistvu se zelo preslika tudi to na Slovenijo. Veliko birokracije, pomankanje delovne sile, pol težave s koalicijo. To je vse tudi pri nas se dogaja. Kar se tiče investicij, pa itak vemo, kakšna je situacija pri nas, ne? A pa infrastrukture. Problem, mi teh investicij nimamo tako malo. Paste, evropskega denarja ni bilo nikoli toliko, kot ga je zdaj. Nikoli. Ne? Se pravi, govoriti o tem, da denarja za investicije ni, po mojem danes preprosto ni korektno. Ne? Je pa vprašanje, zakaj ta denar uporabljamo. To je pa druga stvar. Ne? Ja, to bova prišla še do tega, zakaj uporabljamo. Mogoče sam še, mednarodni denarni sklad je zelo skeptičen glede scenarija hitrega okrevanja Nemčije. Tako da tukaj Gledajte, tudi tisto, kar sem jaz prej rekel, ne, jaz sem rekel, da bo Nemčija začela, da bo v drugem letu že rasla, ne,
Absolutno to ne bo hit. Lejte, če gre za strukturne spremembe ne dajo rezultatov čez noč. Ne? Tako da, ampak jaz mislim, da to hoče reči, Nemčija je dosegla tist, če hoče tist dno in se pač zdaj dviga ob predpostavki, da bo na političnem področju v Nemčiji stvar šla v nekem, da rečem to, razumnem kontekstu. Ne? A se lahko še dotaknemo malo inflacije, o tem govorimo že praktično dve leti stalno, vse je umiril, pa še bomo, je, umirila se je, ampak je relativno visoka, še nekateri pravijo za dalj časa, centralne banke, zaenkrat so pritisnili čez lužo na pauzo, s tem, da je Powell, mislim, da prejšnji teden napovedal, da ne se prehiter veselite, da prihajajo novi dvigi. Kako gledamo na vse skupaj, inflacije, centralne banke in pač vse njihovi te ukrepi? Lejte, če gremo nazaj na obdobje po COVID-u ne, in pol tisto, če hoče ne, hitro gospodarsko okrevanje, takrat je prišlo do tistega začetka, če se spomnite, dvigovanja inflacije, ne govorimo jasno o času pred izbruhom ukrajinske krize, ne. In že takrat je v bistvu prišlo do prvih povečanj obrestnih mer, zlasti v Fedu, v Angliji, ne v Evropski centralni banki. Ne. Evropska centralna banka, ne, zanče, mislim, da ne 14 dni nazaj, je to njena predsednica tudi prvič dejansko nekako priznala, ne, da so bili prepozni. Ne, da so bili prepozni. Lahko greste gledati kakšne moje intervjuje iz druge polovice tistega leta, ne, kjer sem jaz bil zelo na stališču, da bi morala tudi Evropska centralna banka takrat. Kaj je bila takrat logika? Zakaj je Evropska centralna banka držala obvestne mere nespremenjene? Zato, ker je bila ocena, da je ta povečanje inflacije ne, začasno in da ne, bo se. Zdaj, če je nekaj začasno, pomeni, da bo ta začasnost izvenela in če bo začasnost izvenela, potem ni treba na to začasnost reagirati z višjimi obrestnimi merami. Ne. Druga skupina je klej trdila, ne, dragi moji, to ni začasno, to bo ostalo. To sicer ne pomeni, da bodo mogoče obrestne, da bo inflacija ostala na tako visokem nivoju, ampak tudi, ko bo šla dol, ne bo šla nazaj dol na tisto, kar je bila pred COVID-om. Skratka, tle je bila konceptualna razlika in tle je pač enostavno Evropska centralna banka se na začetku narobe odzvala. Ne. Potem smo pa jasno vsi to dvigvali, zdaj smo nekje na njih 5% in res je, da recimo zlasti v Ameriki ne, je ta obrestna mera zdaj že na takšnem nivoju in tudi v Evropski centralni banki, da je uspela znižati inflacijo. Je pa treba vedeti eno stvar. Ameriška inflacija je bila bistveno drugačna kot evropska inflacija. V Evropi je bila inflacija v bistveno večjem delu povzročena takrat z povečevanjem dviga cen energentov. V Ameriki je bila pa takrat ta inflacija predvsem del core inflacije. Nažalost je to mečka tehnično, ne? Ampak zdaj jasno, če je to core inflacija, potem jo je treba zdraviti z višanjem obrestnih mer. In zato so Američani to tako agresivno naredili in tudi relativno uspešno. Ne. Tudi mi smo zdaj to uspeli nekako v Evropski monetarni uniji spraviti pod neko kontrolo. Ne. Vidite pa, da so guvernerji centralnih bank danes izrazito previdni, kaj naprej. Noben se ne upa reči, kaj naprej in ima prav, da ne reče, ker ne ve. Poglejte, samo tole, kar so se na začetku pogovarjala o Bližnjem vzhodu, če se stvar razširi na Bližnjem vzhodu na regionalno krizo, bo inflacija šla zelo gor in bodo centralne banke morale ponovno intervenirati. A kdo zdaj le upa reči, kaj bo na Bližnjem vzhodu? Ne, ne moreš. Zato so tokrat, ne, bi rekel, centralni bankiri dosti bolj previdni, ne, tale gospa v Evropski centralni banki pa še tok prej, ne, ker je ta prvič, ko se je to prvič zgodil, ne, se je v bistvu Evropska centralna banka narobe odločila. Ne. In zaradi tega zdaj držijo to ne, odprto in še enkrat pravim, mislim, da je prav, da držijo odprto, ker bi bilo nerealno sad zdaj se postaviti na eno stališče, za katerega ti ne veš, v katero smer bo šla. No, zdaj pa da se vrnem k Evropi. Pa nam, če hočeš nam. Mi imamo pa zdaj v Sloveniji en specifičen problem, ne, da se naša inflacija zdaj znižuje precej počasneje kot evroinflacija.
Euroinflacija je danes za približno pol nižja od naše inflacije. Se pravi, da to, kar je razlika med euroinflacijo in našo inflacijo, je naš domač problem. Ne? In kle zdaj je ta problem? Mi bomo lahko prišli z evropsko inflacijo dol, ampak, dragi moji, če bomo mi v Sloveniji obdržali tako visoko inflacijo, to pomeni, da naše gospodarstvo zgublja na konkurenčnosti. To pomeni, da smo relativno bolj dragi, kot smo bili, ne, in bo tisto, kar ste prej rekla, 30%, ne, verjetno je en delček tega že tudi posledica zniževanja konkurenčnosti. Druga stvar, ne, če imaš ti inflacijo višjo od poprečja monetarne unije, se pravi, ti s tečajem ne možeš ne spreminjati, ker ga ne kontroliraš. Edina od makropolitik, ki jo ti kontroliraš, je fiskalna politika. Fiskalne politike pa zadnje vlade, vključno stole, ne delajo ravno najbolj, kako bi šlo v kreku, ne, primerno temu. In zdaj, če mi klele izdatke povečujemo, pa je to zdaj zaradi poplav, zaradi česar koli, ne, nam more biti jasno, da s tem prispevamo k inflaciji. Ne, se pravi, večji ko bo deficit, več problemov bomo imeli z inflacijo. Ne. Ni treba biti hudo doster, jaz sem že kar precej, ne, ampak že takrat smo šli v evro območje, ne, je to, da smo takrat znižali inflacijo na nivo, ki je bil potreben za vstop. Zato je bila potrebna izrazito dobra koordinacija monetarne in fiskalne politike. Danes jaz tega ne vidim. Ne. Danes je tako malo. Danes je tako, jutri jasno, je tako. Izgovor so pa jasno, enkrat je to COVID, drugič je to pol energetska kriza, tretjič je zelo poplave, zmer je nekaj, ampak ne, na koncu ne plačujemo to z nižjo konkurenčnostjo. Ne. Ja, mogoče sam glede na to, da ste omenil in fiskalna pravila in poplave, zdaj ocene škode po poplavah je bila tako enkrat malo 500 milijonov, drugič nekaj milijard, potem smo prišli tudi do 10 milijard, to je v bistvu dvakrat več, kolikor so znašali stroški reševanja bančnega sistema, takrat so bile javne finance dobesedno na robu vzdržnosti. Danes se pa zdi, da se okrog te številke ne razburjajo preveč, da se nihče ne razburja. No? Lejte, jaz mislim, da smo v tem obdobju teh desetih let, ki je bil denar tako pocen, ne, smo se vsi zelo navadili, da se probleme rešujejo z dodatnimi transferi. Ne, ne. Pa je bilo to COVID, če se spomnite, bomo to plačali. Ne. Pa je bilo pa to za tale ukrajinska kriza, pa bomo to to. Ne. Pa so bile plače. Ne. Mi, lejte, smo v bistvu zadnjih, ne bi kar rekel, zadnjih pet let, ne, in vključno s tem obdobjem te vlade, zelo, kako bi šlo v kreku, vehementni pri deljenju pravic. Ne. Zdaj, ne me narobe razumeti, ne, to, da smo imeli tole ogromno naravno katastrofo, prvič je sigurno stvar, ki je izjemna, ki jo je treba tudi na ta način rešiti, ne. Ampak mi zdaj rešujemo to krizo, ne, kako bomo denar zbrali oziroma kako bomo financirali tole popoplavno obnovo, na ta način, da bomo ostale stroške pustili netaknjene, ne, kle bomo pa dodatno se zadolževali ali pa bomo dodatne davke. Ne. Jaz mislim, da je čas, da bo treba dejansko odhodkovno stran proračuna prevetriti. Ne. Kle je pa res, da ima ta koalicija, tako kot je sestavljena, kle bom pa kar zelo grob, ne, predvsem usmerjena v to, kako obstoječi kolač deliti, ne pa kako probati ta kolač povečati. Ne? To se vidi, lejte, ne? Za mene je ta vlada dost bolj blizu sindikatom kot gospodarstvo. Ne? To ni v redu. To po mojem ni v redu. Ne? In jasno, rezultat tega je pač to, o čemer se pač pogovarjava. Ne, jaz mislim, da bi se tudi to, kar ste rekli okrog teh poplav, ne, kle obstajata v principu konceptualno dva pristopa. Ne. Jaz to zato govorim, ker sem to tudi ja povedal tistim, ki o tem odločajo. Ne. En pristop je, da ti rečeš, veste kaj, mi bomo zdaj tale škoda je takšna, kot je. Ne, ne. Zdaj jaz nam šel tole številko. Ne. Ampak mi bomo zdaj to škodo sanirali v petih letih. Na to je naštelan tale zakon, ki je zdaj na mizi. Ne? Zdaj jasno, če hočeš ti stvar popolnoma urediti v petih letih,
potem se to ne da urediti na ta način, da boš na odhodkovni strani veliko naredil, ampak boš v bistvu ta denar, ki je potreben v petih letih, zbral predvsem z novimi viri prihodkov, ne, piši davki. Ne. Noben pa tukaj ne vpraša, a je realno, da bomo mi to v petih letih dejansko spravili nazaj, tudi če bi denarja bilo, kolikor ga je potrebno. Jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da ne. Da operativno to ni možno sanirati v petih letih. Infrastruktura, mislim, da so večina teh stroškov infrastrukturnih, mi teh infrastrukturnih objektov nazaj postaviti v petih letih preprosto ne moramo zaradi fizičnih kapacitet. Mi imamo ljudi, mi imamo, bi rekel, operative. Ne? In zdaj bomo mi zbirali ta denar prehitro. Drug koncept bi pa bil, ne, da rečemo, ne, ne, mi bomo to recimo počeli 10 let, ne, ampak pol jasno ne bi bilo potrebno tudi toliko zahteven biti na prihodkovni strani. Ne. Jasno, s tem, ko pa mi zdaj na prihodkovni strani zelo stiskamo, pa še dodatno pritiskamo na konkurenčnost naših gospodarstvenikov. Ne. Ampak jasno, ne, to je politično neprijetna stvar, je reči, ne, veste, mi bomo to sanirali v 10 letih. Ne. Ampak boste videli, na koncu bomo to sanirali v 10 letih. Zaradi tega, ker preprosto ni mogoče, jaz ne govorim tle o individualnih hišah, pa tako naprej govorim, predvsem o infrastrukturi in da, nam, da smo si na jasnem. Velika večina te škode, o kateri se pogovarjamo, kjerakoli številka je, je škoda na infrastrukturi. Ne? Tako da, tle gre čisto za, če hočete, koncept, ne? Celotne te obnove in od tega koncepta je odvisna pol tudi primerna finančna konstrukcija. Koncept finančne konstrukcije za obdobje 5 let je bistveno drugačen kot koncept finančne konstrukcije za 10 let. Ne? Sam, kar se mene tiče, je butasto delati koncept finančne konstrukcije na 5 let, če bo dejansko se stvar realizirala skozi 10 let. Ne? Je pa res, da mogoče to politično priznati ali pa povedati, malo zoprno, ampak... Ja, se podpora vladi dramatično pada, smo videli tudi danes objavljene podatke v Delu. Ampak dejva mogoče sam pogledati, če dolg sektorja države konec leta znašel 41,2 milijarde evrov, torej 72% BDP-ja, nič ne kaže, da bi se to zmanjšalo v naslednjih letih, ravno nasprotno, potem imamo cel kup drugih problemov, o katerim se danes sploh ne pogovarjamo, reformo zdravstva, reforme pokojninskega sistema, skratka, kakšna je tukaj situacija, ne zgleda najbolj rožnato, a ne? Ja, lejte, Slovenija je bila vedno relativno počasna pri strukturnih spremembah, ne? To je treba biti, korektno. Ne? Mi smo delali strukturne spremembe takrat, ker nam je voda tekla v grlo. Ne? Če se spomnite, takrat po letu 2013, ko smo bili praktično na bankrotu, pa smo mogli narediti nekatere res, malo bez res reze. Ne? Drugač pa politiki to vrstnih reform pač ne marajo, jaz to razumem. Ne? Tist, ki bo šel v reformo, ne, v običajno pol neko resno reformo bo lahko plačal ceno na naslednjih, volitvah. Ne? Ampak zdaj pa situacija je drugačna. Ne? Je drugačna. Govorim jasno za čas, ko je ta vlada prihajala v da rečem tako, ne? Pred volitvami. Takrat se spomnite, je Slovenija delala tudi neki nacionalni program za obnovo in odpornost, ne? Katerega sestavni del so tudi bile reforme. Ne? Se pravi, tukaj zdaj, koriščenje teh EU denarjev, vi ste rekla, ni investicij. Ne? Še enkrat bi rekel, denarja, EU denarja je zelo veliko na razpolago, ne? Ampak ga je treba pač počrpati. Ampak za črpanje tega denarja je treba narediti reforme, na katere smo se s tistim dokumentom tudi obvezali. Teda to je zdaj ena stvar. Ne? Mi smo, nova vlada je nasledila to, nek dogovor z Evropsko komisijo, katere reforme bo naredila in je tudi, ne, prišla v, na svoje mesto s tem, da bo te reforme naredila. Če se spomnite premijeja, on je celo rekel, ne, jaz gledam razdobje 8 let, ne, in če ti gledaš razdobje 8 let, potem je res to dovolj časa, da v prvem obdobju narediš ta zoprne reforme, ne, in potem v bistvu, ne, na osnovi teh reform pože začneš tudi neke dividende koristiti. Zdaj, jasno, zgodil se je pa pač to, da ta vlada, kakršna je, očitno je, spomnite se začetka leta, ne, Golob pravi, to je leto reform, ne.
En mesec kasneje, dva meseca kasneje, ne, je dal že on z mize davčno reformo. Ne. Pol je bilo s plačno reformo, ki je mimo glede nujna, ne, se je tudi pol za eno ministrico, drugo ministrico, zdaj tudi ni več te ministrice, ništa. Ne. Zdravstvena reforma podobno. Ne. Lejte, očitno je, da vlada ima tle tudi nek operativni problem z operativnostjo, mislim. Ne. Očitno, očitno ga ima. Ne, tudi tole, jaz moram reči, tole, kar je predsednik zdaj, ne, zdaj vidim, da to spet ni res, ne, ne, najavo, ne, zmanjšanje ministrstv, ne, za kar je šel pred manj kot enim letom na referendum, da jih rabi toliko več, ne, se neverodostojno je, ne, ljudje pač preprosto temu, ne, verjamejo in jaz se bojim, da je ta, ne, naboj, reform, ne, predvsej zgledev so pa nujne, ker, dragi moji, mi bomo plačali, ko bomo prišli nazaj v fiskalna pravila. Ne. To je še vedno, kar se tiče javnih financ, divji zahod. Ne. Mene so enkrat obtožili, da kaj govorimo o divjem zahodu, ampak to je to, ne, zdaj ni pravil, zdaj lahko se zadolžujemo, ne, kar je formalno res. Ampak enkrat bomo plačali ceno za to, ne. Ampak te omejitve ne bi začele za naslednjim letom veljati. No, vsaj lejte, tako nas konstantno jaz, spominja Klemen Boštjančič, minister za finance. Ja. To je res, da zdaj, lejte, tako, ne, da ne bi bilo kljegrešnjega nesporazuma. Jaz mislim, da leta 2020, takrat, ko je prišlo do izbruha COVID krize, jaz mislim, da je bilo absolutno pravilno, da so se dala fiskalna pravila na let. To je bila dejansko res katastrofa, ki je zadela kompletno Evropsko unijo, bila izjemna situacija, ne, in to je, jaz mislim, bil res upravičljiv razlog, da se to naredi. Ne. Žal smo zelo vlekli s tem, da te pravila ponovno damo na, da rečem tako, uveljavimo. Ne. To se je odlagalo, ne, odlagalo. Zdaj je končno, da drugo leto, zdaj pa ne bo več odlaganja. Ne. Jaz res upam, da ga ne bo več. Ne, ne. Je pa kle en problem nastal v tem času, da tista pravila, ki so bila zamrznjena, jih danes ne moramo več nazaj vzpostaviti, oziroma tako bom rekel, lahko jih nazaj vzpostavimo, ampak če jih bomo nazaj vzpostavili, bomo že zdaj vedeli, da, so, da ni realno, da jih bomo spoštovali. Se pravi, bomo neverodostojni. Ne? Lejte, da ne bo nekdo mislil, da govorim kar nekaj na pamet. Lejte, v obstoječih pravilih imamo mi dogovorjeno, da država, ki ima javni dolg večji, nad 60, večji od 60%, bo zmanjšala vsako leto svoj javni dolg za 1/20 tistega, kar je nad 60%. In zdaj, lejte, če si ti recimo država, ki ima javni dolg 70%, potem 1/20 teh 10% točk je nekaj, kar je možno narediti. Ampak če pa neka država v temle obdobju, zdaj po COVID-u, dolg povečala na pamet, bom rekel, iz 70 na 90%, ne, je tisto, kar je bilo takrat doable, je danes popolnoma nemogoče, ne. In zdaj jasno, če hočeš ti biti kredibilen, verodostojen, ne, potem je bilo logično, da so se države zmenile, da je treba ta pravila prednice nazaj uveljavljajo, spremenijo. Ne. In zdaj do tega dogovora o teh spremenjenih pravilih zaenkrat še ni prišlo. Jaz moram reči, da vendarle mislim, da bo tle do tega dogovora prišlo. Ker, ne, drugač pa jaz mislim, da bojo pa trgi začeli reagirati in bomo mi spet vodo do grla pa sprejemali nekaj na hiter. Ne. In druga stvar, se pravi, da bodo pravila nova, jaz mislim, da so ta pravila, sej so pripravljena, ne, kaj gre zdaj za detajle okrog tega ali bojo sprejeta, ne, jaz mislim, da so ta pravila vsebinsko boljša, kot so bila prejšnja, ne, niso pa perfektna, ne, mene tam tudi nekaj stvari motijo, pa dobro. Pač ne more biti perfektno, zlasti me moti to, da ostaja zelo velika diskrecija Evropske komisije pri določanju teh country-specific objectives. Ne. Tle je lahko malo problem med mehnimi pa ta velikimi državami, ampak ok, ne, recimo to je kakorkoli to boljše kot tisto, kar je bilo. Ne. Mislim pa, da bo leto 2024
čeprav bodo pravila formalno veljala nekakšno prehodno leto. Ne? Nerealno je, da bodo države s 1. januarjem pa začele popolnoma to spoštovati, ker je preprosto bo treba narediti nek prehod. Jaz mislim, da naši bojo tudi verjetno mali iskali neke, če hočete, specifičnosti glede na tole avgustovske poplave. Tako da jaz bi tako rekel, drugo leto bo nekje še vmes, ne? Nekje še ali pa bolj neka fleksibilna interpretacija pravil. Ne? Stvar bo pa zares ugrizlna leta 25, po mojem, ne? Če bo šlo tako, kot kaže stvari. A se lahko mogoče za konec samo dotaknemo še tole bančno zgodbo? V začetku leta smo imeli bančno krizo, pa propadale so neke regionalne banke v Ameriki, potem smo imeli kolaps Credit Suisse. Skratka, potem zdaj danes beremo o res bajnih dobičkih bank, nekaterih. Kaj se dogaja z tem bančnem sektorju? Tako bi rekel, pod črto bi šlo k reku, da je razlog za vse tele stvari, ki ste jih kaj navedla, ne? To, da je začelo dve leti nazaj, to sva se že pogovarjala, po 10 letih, ne, denarja, ki je bil zaston za banke, začelo prihajati do tega, da je obrestna mera centralnih bank šla gor, ne, in da se pač to začenja poznati v bilancah bank. Zdaj jasno, to povečevanje obrestnih mer centralnih bank je imelo zelo različne vplive na različne tipe bank. Ne. Zdaj, ker je kontradiktorno to, kar ne, vi ste rekla, eni so propadli, drugi imajo pa rekordne dobičke. Ne. Tako da, ja, oboje je res. Ne. Tisto, kar ste omenila najprej za tiste srednje velike ameriške banke, ne, je bil razlog predvsem v tem, da so bile takrat soočene, oziroma tako bom rekel, one so imele ogromno depozitov, zlasti to je bila tista banka v Silicijski dolini, oni so ogromne depozite dobivali in v tistem času COVID-a jasno teh depozitov ni bilo kam da jeti. Ni bilo, ti misli, takrat ni bilo poslovnih možnosti, ker je ekonomija stala. Zato so te banke v bistvu takrat veliko tega denarja plasirale v obliki obveznic. Ne? Ampak pazite, ne, te obveznice so pa v trenutku, ko so začele obrestne mere gor jet, ne, začele za te banke postajati breme. Ne? In ko so te obveznice začele prodajati, se je pokazala bančna luknja v teh bankah. Podarjam, to so tiste banke, ki so veliko kupovale obveznic in kot rečeno, te obveznice so bile zdaj, ne, v drugačni situaciji, ko so se obrestne mere začele povečevati, kot so bile prej. Tako, to je bil razlog za probleme v tej silicijski banki, pa še ena je bila, druga je bila. Ampak še ena stvar se je zgodila, ki je bila bolj sistemska, ne, ker je bila to karakteristika srednje velikih bank v Ameriki, so deponenti začeli na veliko jemati denar iz bank tega tipa in so jih dajali kam? V ta velike banke. Ne? Tako da ta velike banke, ameriške, so polne denarja in če pogledate danes, ne, v bistvu kdo ima glavne dobičke, 4 glavne ameriške ta velike banke. Ne? Bankov, mislim, da je JP Morgan, zdaj je bilo včeraj, ali predvčerajšnji bil članek v Financial Timesu. Ne? Ampak to vam hočem reči, ne, da so, ne, ta veliki v Ameriki so, če hočete, bili zmagovalci tele spremembe. Ne? Tole, kar se pogovarjamo pri nas, ne, je pa predvsem, no pa zdaj še tale Credit Suisse, da ga pokomentiram, lejte, tle je šlo pa preprosto z eno kombinacijo različnih stvari. Credit Suisse je bila že v principu banka, ki je imela zelo, kako bi šlo rekel, zelo specifičen poslovni model, tudi zelo riskanten, ne? In jasno, to se je po eni fazi izkazali, mislim, da nima smisla, da gremo tukaj v detalje, lahko gremo, ker poznam to dosti natančno, ne? In potem so Švicari to rešvali na nek zelo inovativen način, ne? Kjer, ne, imate zdaj situacijo, da je švicarska država tožena strani cele vrste tehle nosilcev obveznic. Oni so preprosto šli po drugem vrstnem redu kot običajno pri likvidaciji bank. Ne. Oni so najprej, da rečem tako, razlastili tiste, ki so bili nosilci, ki so imeli obveznice te banke, ne pa lastnike. Ne. To je neki
popolnoma proti pravilom normalnega bančništva. In zdaj jasno, vsi tisti, ki so imeli te obveznice, zdaj švicarsko državo tožijo. Ne? Ampak ker je bila cela stvar delana po švicarskem pravu, bomo videli, kam bo ta stvar šla. Ne? Povdarjam, bilo je delano po švicarskem pravu. Ne? To je neka velika plus za državo, če so njene obveznice izdane v skladu z njenim pravnim redom. Ne? Ker svoj pravni red lahko končno spremeniš. Ne? Ne? Če imam pa jaz obveznico izdano v skladu z njujorškim pravom, pa verjetno jaz ne morem njujorškega prava spremeniti, če prijedu kakšnega problema v moji državi. Ne? Tako da, to je to. Zdaj, kar se tiče pa slovenskih bank, ne, je pa, lejte, ne? Obrestne mere so šle gor, ne? Centralne banke, banke so na strani kreditov to jasno veselo spremljale, ne? So šle tudi obrestne mere gor, ampak pri depozitih so pa do pred kratkim praktično ostajale na nuli, ne? In zdaj jasno, če ti daš kredite po višji obrestni meri, ne, denar imaš pa še vedno zastonj, ne, pol je logično, da se ta razlika, ki ostaja tebi, ne, poveča. To se zdaj jasno pod tem pritiskom mečkem zmanjšuje, zdaj so tudi banke začele, ne, dajati počas te obrestne obresti za svoje depozite, ne, ampak kot rečeno, nabrala se je kar precej lepa vsota, tako da jaz vam moram reči, ne, jaz tlele ne čutim neke prav velike simpatije s temi velikimi bančnimi krediti in tudi ne vidim nekega prav velikega problema z tole obdavčitvijo, ki jo vlada predlaga. Ne, jasno, pod pogojem, da je to redno pregledovano. Kaj hočem s tem reči? Ne? Ta stvar, če ta zakon sprejet za 5 let, to ne pomeni, da bodo banke nujno 5 let ta profit oziroma ta davk plačevale, ker če prije do neke resne spremembe v ekonomskem okolju, ne, ki bo imela vpliv na resen vpliv na banke, ne, pol bo treba to stvar pogledati. Ampak koliko sem razumel, je bil ta del zakona pripravljen tudi v sodelovanju regulatorjev in so vgrajene, breko, tiste varovalke, ki so za to pač potrebne. Če je to tako, jaz mislim, da ni nek prav velik problem. Ne? Ker, lejte, mi imamo res eno po svoje noro situacijo. Ne? Ne? Če imajo banke velike profite, so zato predvsem one, da rečem tako, zaslužne. Ne? Če imajo pa izgube, ne? Jih rešujemo pa davkoplačevalci. Ne? Tako da, ne? To je medkem ta stvar, kot je pri teh švicarskih frankih, ne? Ne? Kar je meni tudi izrazito na živce, ne. A si predstavljate, da bi to pri tem švicarskih franku, tole zdaj zadnja sodba, pa to, kar je bilo. Kaj bi se zgodilo, da bi šel recimo tečaj švicarskega franka v drugo smer, kot je šel takrat? In bi jasno, ljudje imelo tega velike pluse. Ma vsi bi rekli, evo, pa mi smo vedeli, kam bo trg šel, ne. Ne? We beat the market, ne. Zdaj, ker pa market šel v nasprotno smer, ne, država pomagaj, ne. Mislim, stvar mora biti iti v obe smeri na enak način. Ne? Pa mogli tudi profite posamezniki, ki bi od tega zaslužili v državi. Ne? Jasno, jaz vem, da je to malo nerealno, ampak ne, tako je tole, ne, vsaj kot ekonomist se mi zdi to nažalost neumno. Zdaj, ko ste omenili švicarski frank, vrhovno sodišče je ugodilo zahtevku na ničnost notarskega zapisa posojilne pogodbe v švicarskih frankih. Ne? To se mi zdi kot ekonomistu, se mi to ne zdi v redu. Ne? In zdaj bodo banke. Razen v primeru, če so zelo jasni dokazi, da so banke zavajale te, ki so te kredite najemali. Če so jih zavajale, to je druga situacija. Jaz mislim, da jih zavajale niso. Ne? Oni so jim dali na razpolago. Ne? Ljudje so pa v bistvu kot Slovenci, kot smo doskrat, ne? Zelo ne? Takšni, kot smo. Ne? To je nižja obrestna mera, to je bolj pocen, ne? Nisi pa v bistvu ne pogledal tega, da je ta obrestna mera za kredit v valuti, ki je druga od valute, v kateri ti dobivaš plačo. Dragi moji, čim greš ti v tak aranžma, imaš tečajno tveganje. Ne? Tečajno tveganje je pa palca z dvema koncoma. Ne? Na eni strani lahko ti profitiraš, na drugi strani lahko ti izgubiš. Ne? Sam kle kot vidimo, ta palca ni imela dveh koncov, bi lahko privatni sektor samo dobil, ne? Ne more pa izgubiti, ker bo to pokrila država, ne, oziroma banke. Tako da mislim, v tem primeru bodo
Če pa podarjam, gledano kot ekonomist, je to ne samo, da je nelogično, to je tudi nezdravo. Ne? Ker pazite, pa bo jutr imel nekaj podobnega z obrestnimi merami, kaj bo šlo obrestne mere gor, ne? In kdo pol razliko plačal? Država? Ista logika. Konc koncu, gospod profesor Mrak, ste tudi vi, mi, jaz, vsi mi, ki imamo denar na banki, smo prispevali verjetno k tem bajnim dobičkom. NLB konkretno je imel v tretjem četrtletju 144,2 milijona dobička po davkih. Veste kaj, kaj je treba, kaj je tudi ena stvar, ne? Nekaj tega dobička je tudi rezultat tiste enkratne situacije z Sberbanko, so kaj biti treba mečkan, ampak ja. Se strinjam, ne? A bo še mi dva tudi na sodišče? Hecam se. V glavnem, ok. Mislim, da sva več ali manj obdelala vse, kar je bilo potrebno obdelati. Najlepša hvala za vaš čas. Debata je bila tako kot vedno zelo zanimiva in poučna. Tako da iskrena hvala. Dalja, veliko uspeha še naprej v temle vašem delu. Najlepša hvala, dragi gledalci in poslušalci, hvala, da ste bili z nami, poslušajte Manihau, ne bo vam žal in lep pozdrav.